23. julija je minilo 80 let od rojstva slovenske legende narodno-zabavne glasbe Lojzeta Slaka. V njegov spomin so tako na Trški gori, v tamkajšnji cerkvi Marijinega rojstva, pripravili spominsko mašo, na kateri so s petjem sodelovali tudi fantje z Praprotna. Ti so po maši zapeli še nekaj najbolj znanih njihovih skupnih pesmi. Spominsko mašo in priložnostni koncert sta v sodelovanju s Slakovo ženo Ivanko pripravila njegova mala bratranca. Jožef Doblehar in Janez Kramar, mašo pa je vodil duhovnik Igor Luzar. Za spominsko slovesnost so se med drugim odločili. Predvsem pa tudi zato, ker je on vinogradnik, pod Trško goro sem pa jaz rojen in moje mama je v tej cerkvi se poročila istega leta, kot je Lojze rodil, in sicer nekaj mesecev prej. In sicer so se poročila v tej cerkvici na Blaževo 3. februarja 1932. leta. Doblehar, ki se zaradi zdravstvenih težav svojega brata dvojčka lani ni mogel udeležiti pogreba svojega malega bratranca Lojzeta Slaka, se je z njim redko srečeval, saj sta imela različni življenjski poti. Prvič zaradi tega, ker sem jaz tukaj hodil v gimnazijo, tukaj maturiral, potem sem učel v Ljubljano, on je bil tukaj na Malem Kalu, sicer, kjer je tudi mamina sestra poročena, v neposredni bližini Barbovih, kjer je potem Lojze Slak živel kot mali otroček. In seveda navezovalo ga je pa dvoje. Prva tista harmonika, ki je bila na stričevi omari,
kjer je takrat, ko je bil on sam, je postavil stol in šel po njo in igral. In takrat se je tudi naučil. Med koncertom je s posameznimi mislimi iz knjige En godec nam gode, Lojze Slak, avtorja Ivana Sivca, sodeloval Tone Bertoncelj, tudi igralec ljubljanskega Šentjakobskega gledališča. Sicer pa se skoraj ne spodobi omenjati Lojzeta Slaka in ob tem ne omeniti Trške gore. Zato, ker je pot Lojzeta Slaka, tako kot smo danes nekajkrat slišali, od mladega muzikanta, ki je vzel očetu harmonike, pa do kralja cvička vodila velikokrat tudi preko Trške gore. Torej, najprej kot otroka, ker je doma tu iz sosedne župnije, kot mladeniča, kot zrelega človeka, seveda pa se je tudi v starosti, ko je bil že strt od bolezni, skupaj z ženo Ivanko velikokrat vračal tukaj in iskal moč za to, da je vztrajal v tej bolezni. Mnogi se strinjajo, da je Slakova zapuščina slovenskemu narodu in glasbi neprecenljiva. To, da je iz našega praktičnega gnezda, sorodstvenega, ponesel v svet to, kar ni noben. Tudi ne vem kakšen znanstvenik, ne. Tudi v smislu prej Jugoslavije Nikola Tesla, elektriko in ne vem kaj še vse. Neprecenljivo. Šel je tja, a ne, kar drugi nismo šli. Ne samo pesem, ampak to je pustilo v ljudeh, predvsem v naših Slovencih, kjerkoli, ali v Ameriki, ali v Kanadi, ali v Avstraliji. Prav je, da so se spomnili, da smo se lahko za Lojzetovo okroglo obletnico 80. rojstni dan lahko vsaj takole pri maši odložili. Upam, da je slišal in bil vesel tam gor, zgore nekje. Tam, kjer se čuje pesem, slavičko lepa mila, tam poleg tega gaja stoji domača hiša. Res revna je in stara, morda že prek sto let, al meni je pa dražja kot celi svet. O boki so in nizki, slamo je pokrita, vsak dunjak v gostem je skoraj cela skrita, al mojem srcu vedno tak jasno se meli, če tudi je v Boga od Kmečka me rodila in nauke mi zlate v srce je vsadila. V hiši ti te teke mira je mladih let,
ti te tekel, mira je mladih let, zato mi je pa dražja, kot celni celi svet. Tudi fantje s Praprotna ga še vedno močno pogrešajo. Toga bomo do konca življenja pogrešali, sprijaznili smo se s to kruto usodo, vemo, da se ne da nič pomagati, treba je nekje presekati in trezno vzeti dejstvo, ki nas je doletelo in nadaljevati naprej, tako kot je tudi sam Lojze nam tako rekoč v zadnjih besedah rekel. Če jaz ne bom mogel, dobite enega harmonkarja, pa greste naprej. Gremo zdaj sami naprej, harmonkarju je pa dovolj, ki nas radi spremljajo. Sinoči sem na vasi bil najbolj, sinoči sem na vasi bil, prav dolgo sem se zamudil, Cerkev ljudi na Trški gori je dokaz, da Slakova glasbena dediščina prav gotovo ne bo šla v pozabo. Kako priljubljeni so njegovi fantje s Praprotna, pa kažejo stoječe ovacije po koncertu.